Osnovni program, čeprav s prilagoditvami od sredine oktobra, ko so vzpostavili nujno varstvo, izvajajo nemoteno v vseh enotah, podarja ravnateljica Meta Potočnik. Razen v enoti Pika Polonica, to je v romskem vrtcu, ker starši niso zaposleni in seveda imamo ves čas povprečno prisotnih od 30% do 35% otrok. S tem tednom so že na 40%, dodaja. In kot pove vzgojiteljica Barbara Hudoklin, je delo z njimi prav prijetno. Imamo lahko še več individualnega dela z njimi, ker jih je manj, v bistvu se jim še bolj posvečamo. Tako da otrokom je lepo, so zadovoljni in srečni v vrtcu. Sploh te dni so uživali v igrah na snegu. Ne gre zgolj za varstvo, poudarjajo v vrtcu. Še posebno je pomembno, da so zdaj v varstvu otroci, ki so stari od 5 do 6 let, kot je recimo moja skupina, ker bodo šli zdaj v šolo. In jih v bistvu že pripravljamo na začetek šolanja, tako da je za njih pomemben ta socialni stik. Obenem delajo na začetnem opismenjevanju in izvajajo obogatitvene dejavnosti, da nimo angleške urice. Seveda se okužbam v vrtcu kljub upoštevanju predpisanih ukrepov ne morejo izogniti. Od vsega lahko beležimo od oktobra pa do januarja 12 otrok obolelih, no zaposlenih pa nekoliko več, beležimo tam preko 30 obolelih odraslih, seveda od 150 zaposlenih. A se, dodaja, stanje umirja. Kljub vsemu čakajo na predvideno testiranje zaposlenih, čeprav so se nekateri že sami.